predstavlja vozilo Škoda Octavia za 170 tisuć prevoženimi kilometri. Zada lijevo zmjeti blažilnik u odličnem stanju. Zadnja prema je nepoškodovana, zada desno zmjeti blažilnik u tehničnom brezhibnom stanju. Zadnji ispušni lunec, brez korozije, brez poškod. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan. Nepoškodovane su tudi zaščite podvozja na desni ter na lijevi strani. Spredaj levo roka, končniki, manšeta ter zmetenje, vse odlično hranjeno. Spredaj desno roka, končniki, manšeta ter zmetenje v odličnem stanju. Sprednji odbijač, brez prask in brez poškod. Platišče, spredaj levo je nepoškodovano, pneumatika je leto izdala 2023 z 7 mm profila. Prag na levi strani vozila, brez prask in brez poškod. Platišče, zadaj levo, je nepoškodovano, pneumatika je leto izdala 2023 z 7 mm profila. Zadnji odbijač, brez prask in brez poškod. Platišče, zadaj desno, je nepoškodovano, pneumatika je leto izdala 2023 z 7 mm profila. Prag na desni strani vozila, nepoškodovan. In še platišče spredaj desno, prav tako nepoškodovano. Pneumatika pa ima 7 mm profila.